V Celju se je končal mednarodni mladinski pevski festival. Na celjskem sejmu bodo jutri odprli 4 industrijske sejme. Na dnevu balkonskega cvetja svetovali priznani strokovnjaki. Vsa 3 moštva z celjskega imajo po 7 krogih 3 zmage. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. V Celju se je včeraj končal 31. mednarodni mladinski pevski festival, na katerem je nastopilo več kot 1000 otrok. Bienalna prireditev je trajala 4 dni, vrhunec pa je dosegla včeraj z zaključnim koncertom na Krekovem trgu pred Celjskim domom, kjer so se tekmovalnim zborom iz tujine in Slovenije pridružili še zbori iz celjske regije. Z nedeljskim koncertom na Krekovem trgu pred Celjskim domom se je tudi uradno zaključil 31. mednarodni mladinski pevski festival v Celju, ki ga je v času od 15. do 19. aprila pripravil Zavod Celeja Celje. Na zaključnem koncertu je na ploščadi zapelo več kot 400 mladih pevcev iz tujine ter zbori 3. in 4. osnovne šole Celje, osnovne šole Vojnik in srednje zdravstvene šole Celje, ki so jim dirigirali nekateri člani mednarodne žirije festivala. Sodeloval je tudi mladinski tokalni projekt glasbene šole Celje pod vodstvom profesorja Damirja Korosca ter celjska glasbena skupina Free Flight. Poleg pevskih nastopov in festivalskega vrveža pa je Celjski mladinski pevski festival ponudil tudi priložnost medsebojnega spoznavanja in druženja mladih pevcev z različnih koncev Evrope, tako na tekmovalnih koncertih, kot tudi na nastopih v projektu Minutka za pesem, s katerim so v glasbo ponesli tudi na mestne ulice. In ocena organizatorjev ob zaključku. Ja, resnično smo pod streho spravili še en velik dogodek, to je 31. mladinski pevski festival. Moram povedati, da je to resnično velik zalogaj, tako finančno in organizacijsko, in vesela sem, da nam je to uspelo. Pozna se kriza, tako da strani države smo dobili manj sredstev za izvedbo tega festivala, ampak vseeno smo se dobro pripravili in mislim, da so bili vsi udeleženci zelo zadovoljni z organizacijo, mi pa seveda tudi. Oba slovenska zbora, ki sta nastopila na tekmovanju v kategoriji A otroških zborov, Mladinski pevski zbor glasbene šole Frana Koruna Koželjskega Velenje in Mladinski pevski zbor osnovne šole Planina pri Sevnici, sta prijela srebrno plaketo. Med tujimi zbori pa sta se najbolje odrezala Mešani pevski zbor glasbene šole Franje Kuhača iz Osijeka na Hrvaškem v kategoriji B mladinskih zborov in Praška Kantilena iz Prage na Češkem v kategoriji C dekliških zborov. Oba sta prijela zlato plaketo z denarno nagrado. 31. mednarodni mladinski pevski festival je tako za nami. Organizatori pa že razmišljajo o naslednjem festivalu, ki bo v Celju ponovno čez 2 leti. Ja, priprava festivala oziroma spremljanje te situacije na področju mladinskega zborovstva je kontinuirana stvar in seveda tako kot se festival odziva na vse spremembe, vse nove dogodke, tako se mi organizatori tudi ravnamo. Nedeljski zaključni koncert je v prijetnem, sončnem, a malo hladnem dopoldnevu na Krekov trg privabil lepo število poslušalcev, ki so nastope zborov, še posebej tiste iz tujine, pospremili z izdatnim aplauzom. Več o dogodku pa v naši oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek bo jutri ob 10. uri na celjskem sejmišču odprl 4 industrijske sejme. Sejem orodjarstva Formatul, plastike, gume in kemije Plakkem, pakiranja Grafenpak ter sejem varjenje in livarstvo. Na vseh 4 sejmih se bo predstavilo 658 razstavljavcev iz Slovenije in tujine. Na sejemskem črtvirčku bo predstavljena največja ponudba
te industrije v zadnjih letih, sejemsko površine pa so v primerjavi s prejšnjimi leti povečali za 2 sejemski dvorani. Sejem bo od jutri do petka, odprt med 9 in 17.30. Odrasli boste za dnevne vstopnice odšteli 7 evrov, učenci, dijaki in študenti pa 5 evrov. Na jutrišnji otvoritveni slovesnosti bodo podelili letošnja sejemska priznanja, družba Celjski sejem pa bo prvi dan sejma podpisala tudi pogodbo o sodelovanju z Olimpijskim komitejem Slovenije. Pri vrtnarstvu Valner iz Vodruže pri Šentjurju so z dnevom balkonskega cvetja odprli sezono svojih največjih dogodkov, na katerih svojim kupcem ponudijo svetovanje s priznanimi strokovnjaki. Odziv ljudi je tudi letos bil zelo velik. Gostujoče strokovnjake smo povabili pred kamero, ker so nam natrosili nekaj nasvetov. Za svoje poletno veselje se poslužujemo različnih kombinacij, seveda odvisno od prostora. Jaz si predstavljam neko teraso, kjer radi sedimo in uživamo, prostor, kjer prebivamo, preživljamo svoj prosti čas. Tam si ponavadi postavimo različne posode, seveda je vse odvisno od prostora, od svetlobe, tudi strani, ali je to južna stran, ali je to senčna stran na severu. In potem v bistvu temu primerno iščemo kombinacije rastlin, ki so nam všeč. Jaz sem se letos poigrala z bolj pastelnimi odtenki, gre za precej novih sort, ki jih imamo v programu. In veseljem je bilo igrati se z različnimi oranžnimi odtenki ali pa z rožnatimi odtenki. Predvsem ti pastelni odtenki se mi zdijo zelo lahki za medsebojno kombiniranje. Pri tem je potrebno malo znanja, ker pač poznati je treba rastlino, v katero smer in kako bo rasla. Zima letošnja je bila zelo, zelo suha, kot vemo, padavin je bilo izredno malo in zaradi tega, ker je bilo teh padavin sorazmerno malo, so trpele predvsem zimzelene rastline, to se pravi tiste rastline, ki obdržijo liste tudi čez zimo. In marsikatera rastlina, recimo to so razne tuje, ki jih uporabljamo za žive meje, potem lovorikovci, da o rododendronih niti ne govorim, so močno trpeli zaradi te suše in zato se bomo morali pač navaditi, da so, bom rekel, obdobja, ko so te suše dejansko katastrofalne, da tako rečem, in v tem času bi mi morali poskrbeti, da te rastline zalivamo tudi v zimskem času. Marsikdo misli, da če so temperature zelo nizke v zimskem času, da ne bomo imeli škodljivcev. Vendar večina škodljivcev je tako pametnih, da se pač spusti globje v zemljo in mirno zimo prezimi. Mnogi škodljivci, kot recimo listne uši, so pa tako odporne, da zimo prezimijo v obliki jajčec na drevesu in če pogledamo, da so ta drevesa pač celo zimo ostala na istem mestu, ne glede na temperaturo, jajčeca so preživela in prve uši so se že začele pojavljati, tako da pri vrtnicah, ki so že bujno pognale, že lahko vidimo, da so prve uške in bomo pač morali ukrepati. Prva stvar, ki je, je to, da čim prej tisti, ki še niso, pokrijejo čebulo, por, česen pred čebulno muho. To je zdaj čista prva, je že skor malo pozno. Bi bilo to prejšnji teden boljše narediti, pa upamo, da je malo bilo toliko dovolj še vetra, no, da še ni začela ravno jajček zalegati. To je prva stvar. Druga stvar, če se je zemlja že zabila, ne, odvisno kdaj smo jo že prerahljali po zimi, je treba zemljo prerahljati, ker zdaj bodo rastline zelo rastle in zdaj bo res zabita zemlja motla. To je v bistvu bolj pomembno kot kakršna koli setev. Za vse setve, sajenja, presajanja je v bistvu še čas. Mogoče zdaj najbolj, kar se mudi za setev, je setev graha, ker slišim, da ga ljudje še vedno sejejo, pa tudi boba. To so take dve rastline, ki bi že mogle biti skoraj 3 tedne, 4 tedne že posejane, vse ostalo pa se še nič ne mudi. No, za vse tiste, ki nimajo dosti svojega vrta, imajo pa morda tudi malo večjo teraso ali balkon. V zadnjih letih sadimo tudi tako imenovane brstikarje. To so sadne rastline na šibkih podlagah, češnje na gizel, jablane seveda potem na podlagi M9, hruške so cepljene na kutino. Značilno je za te brstikarje, da nimajo veliko nosilnega lesa, ampak na podaljšku debla tvorijo kratek rodni les.
Seveda tudi brstikarje je treba obrezovati, to pa naredimo v času mirovanja, od odpadanja listja pa do brstenja. Ker gre to za male rastline, ponavadi doma jih imamo malo, ne bomo takoj v jeseni, ko odpade listje, že obrezovali, ampak to naredimo zgodaj spomladi, pred brstenjem. V košarkarski ligi za prvaka imajo vsa tri moštva z Celjskega po 7 odigranih krogih 3 zmage in 4 poraze. V lokalnem derbiju v Šentjurju je Tajfun premagal Rogaško Slatino, Laščani pa so v 3 lilijah s košem Aleksandra Ponjaviča 6 sekund pred koncem tekme zmagali za točko. V 3 lilijah so v prvem polčasu prevladovali igralci iz Grosuplja, ki so največ vodili za 9 točk, kar je bila tudi najvišja razlika na tekmi. V drugem polčasu sta si ekipi dihali za ovratnika in se izmenjevali v minimalnem vodstvu. V zadnjo minuto so Laščani stopili s prednostjo 4 točk, a je gostujoči igralec Miha Fon hitro dosegel 5 točk. Sledilo je uspešno izvajanje prostih metov Saša Zagorca. Na drugi strani je bil iz igre natančen Boban Tomič. Mož odločitve je bil tokrat zlatorogov Aleksandar Ponjavič, ki je zadel 6 sekund pred koncem srečanja. Zagorac je tekmo zaključil z 19 točkami in 15 skoki, kar mu je prineslo naslov najbolj koristnega igralca kola. Domači strateg s tekmo vseeno ni bil najbolj zadovoljen. Nekvalitetni, bolj penzionerski bom rekel, ampak je bilo za pričakovati glede na to, da smo res po tekmi v Rogaškoj mrtvi psihično, totalno na tle, bolj fizično kot psihično, ampak mislim, da na koncu z našim umnim potezami smo vrnuli Grosuplje v igro in mislim, da smo proti koncu imeli sigurno razliku, trebalo je samo en napad končati uspešno in da zmaga ostane Laško. Čeprav na koncu mislim, da smo veći del tekme bili, bom rekao, ne boljši nasprotnik, ampak recimo smo imeli inicijativu i da smo posebno zasluženo dobili. Čeprav, tudi če bi zmaga išla u Grosuplje, ne bilo nezasluženo. V Šentjurju je bila polna Hruševska dvorana priča lokalnemu derbiju z Rogaško. Po začetnem vodstvu Šentjurčanov so gostje do konca prve četrtine uspeli vzpostaviti ravnotežje. Slatinčani so v 14. minuti povedli za 5 točk. Sledila je domača serija 14-2. V drugem polčasu se je domača prednost gibala med 10 in 20 točkami. Na koncu je Tajfun slavil s plus 18 in je tako boljši tudi v medsebojni primerjavi. Ob Đorđetu Leliću, ki je dosegel 23 točk, se lahko z enakim strelskim učinkom pohvali tudi center Emir Zimić. Slednji je s 15 ujetimi žogami celo nadskakal celotno nasprotno moštvo. Mislim, da se tudi mi zdaj počasi spet nazaj dvigujemo in pa prihajamo do tiste igre, ki smo imeli v prvem delu tekmovanja. Mislim, zelo sem vesel pa ponosen na fante, da so predvsem na lokalnem derbiju, ki je v bistvu vedno zanimiv in pa postreže z, na eni strani zanimivo, na drugi strani pa mogoče zelo tudi mečke nervozno tekmo, odreagirali na tak način, kot so. Mislim, da smo se na ekipo Rogaške tudi dobro pripravili, da jim vzeli tiste stvari, v katerih so najbolj nevarni, čez celo tekmo kontrolirali skok in zatem tudi v bistvu rezultat. Da jaz sam enkrat lahko še fantom čestitam, tako kot po ne vem, prejšnjem porazu, pa tudi zdaj po zmagi, jutri to ni več pomembno, ampak gremo naprej pripravljeno na naslednjo tekmo. Zaslužena zmaga domačinov, en podatek pove vse, Zimić je imel 15, koliko celotna ekipa 14. Torej, izgubili smo Team Spirit, igra vsak za sebe, izjemna slaba obramba, koncentracija na tleh, ne razumem reakcije ekipe, ne razumem Dimca, ki igra 25 minut, nima skoka, centar in če to povzamemo, je vse skupaj jasno, nimi pa jasno sodniški kriterij do sojanja flopingov. Žal tega ne bom nikoli razumeo, upam, da bodo oni analizirali vsaj 10% koliko bom jaz. V ligi za obstanek sta se pomerili obe ekipi iz Celjskega. Na Polzeli je Elektra izgubila za 7 točk. V sredo bo edino domače srečanje igrala Rogaška, ki bo ob 18.30 začela tekmo s Krko. S takim odnosom do košarke v ligi za obstanek nemamo kaj iskati, kaj šele v ligi za prvaka. Torej, če ne bo energije, če ne bo skoka, čaka nas zanesljiv poraz. Ampak športniki smo i moramo se probati vrniti v življenje.
Naredili bomo seveda analizo tekme, sestanke in treninge in vse, kaj je potrebno. Jaz upam, da bodo vsaj nekateri odreagirali in da bom vsaj imel 5 igralcev, ki so pripravljeni se boriti za bare svojega kluba. Ob 20:15 bodo Laščani začeli tekmo v Stožicah. Bomo probali po najboljših močeh vsaj prvi 10-15 minut igrati, pol pa če vidimo, da ne moremo, moramo pač one glavne akterje odpočiti, ker to je danes lih pravi znak, da če so tako utrujeni, pa laufo je, bom rekel, v tretji ovaj, hitrostni brzini, jasno je, da ne moremo izdržati s to ekipo tako. Šele ob 21. uri bo prvi sodniški met v Grosuplju, ker gostuje Tajfun. Kar se nas trenerjev tiče, mi začnemo takoj v bistvu že danes razmišljati o Grosuplju. Grosuplje sigurno ima izkušeno ekipo, predvsem v tej situaciji, v kateri so zdaj, lahko igrajo zelo sproščeno, doma so zelo neugodni, mislim, da so to pokazali v bistvu proti vsem ekipam, da so v bistvu Krko držali v igri do zadnjega meta, z Olimpijo igrali zanačeno tekmo, tako da mislim, da nas tam čaka ena mogoče najtežjih gostovanj do zdaj v ligi. V ligi za obstanek bo Elektra gostila Portorož, Hopsi pa bodo prosti. Jutri bo precej jasno, predvsem na vzhodu bo občasno nekaj zmerne oblačnosti. Najnižje jutranje temperature bodo od -1 do -4, najvišje dnevne od 18 do 22 stopinj. V sredo in četrtek se bo nadaljevalo sončno vreme, jutra bodo še razmeroma sveža, v četrtek pa bo prehodno pihal tudi jugozahodni veter. No, če bodo jutra sveža, pa lahko povemo še to, da bodo dnevi vedno bolj topli. Če ste nas spremljali danes, potem to naredite ponovno jutri, ko vam ponudimo sveže dogodke dneva. Hvala za pozornost in lep večer.